Să mă rog, vedem. Thank you.
povanců, to je valute naše turistične kraljevine, ki je v nakladi približno nekih 30 tisoč dolarjev. No, za začetek je dost, drugo leto upam, da bo ta naklada še večja. Bolj ko nam cena raste, več si lahko prvoščimo. Stojimo pred našo banko, to je menjalnica Publikum. Tukaj lahko menjate... Kje smo svoje pustila? Tam sem. Ajde, sem tam, ajde.